Camere sono UC in uscita. Io sono veramente molto di popolare nel dobre una mine, ne siamo se bau. E anche di samo lungo ne che se pisso de su ti nasce camere najbolj uporabljene, kar so lahko. Ne snimajo pornografskih filmov, niti vitezdah filmov za zabavo, ampak dejansko so nameščene tam, tudi da je lepo trpijo na planet Zemlja. Vse ni Sirija najvišji problem. Najvišji problem so področja, ko zarekonirajo ljudje, ki so povezani z naravo. Poslednji staroselci, domorodci, aboriginali, od originala ljudi, indigeni. V slovenščini imamo tak smotan izraz, staroselci, nobeno nič ne pove. Domorodc je pa spet beseda, ki ni bila priljubljena. Domorodni človek. Mislim, da že to kaže na to, da Slovenci v naš kultur sploh nimamo nobenega odnosa do naših skupnih prednikov, ki še ustrajajo ponekod na marginah sveta, čist na rob poinjen. V Avstraliji lahko najdete, tudi v Amerikah, tudi v Oceaniji, pa gor na severu med Eskimi, ponekod v Aziji, pa se vede tam, odkudar smo najbrž štarta, v Afriki. Vedno manj jih je. Vse, kar je naravno, ubijamo. Mi smo janičani. Mi smo janičali civilizacije. Civilizacije, ki je začela pred 10.000 leti tam nekje med Evropom pa Tigrisom oziroma pod iranskimi gorami Zaragoz. Tam ne bi odomačili koze in tam ne bi začeli ljudje uporabljati bilke. Tam ne bi jih odomačili in od tam naprej ne bi človeštvo štartalo ta silovit zmagoslavni pohod, v katerega smo mi danes korona. 10.000 let nazaj se je nekaj zgodilo med Evfratom pa Tigrisom in se potem širilo čez Egipt, pa Grčijo, pa Rimski imperij, po drugi strani pa preko Inda, Mohenjo-Daro, in naprej na Kitajsko in čez Beringov priliv severno-centralno Južno Ameriko. To so bile mestne organizacije, to so bile mestne kulture, to so bili polisi. V mestih so ljudje uporabljali zidake, ki so več vsako skalo okrog obračali tog časa, da se je ujela z drugo skalo, ampak so se znajdali in so začeli peč ilovco in so dobili nego kocke in te kocke so lahko veliko hitrej skrb zlagali in so bili kar nekaj veliko bolj učinkovit, veliko bolj produktiven, ampak pri tem so se nekje zajebali. Zajebali so se zato, ker so se zazidali v tiste obrambne okope okrog polisov, okrog civiliziranih, okrog urbanih središč. Odtujili so se od narave, prikleli so imamo zemljo. Posilili so jo, pa še vse tiste, ki so ostali tam, na drugi strani mest, na drugi strani, tam, v divjini. Naravo so imenovali divjina in ljudi, ki so še živeli tam in še danes nekaj živijo, so imenovali divjaki. In divjake mi strebljamo, kjerkoli jih moramo, jih pobijamo. To vidim, jaz to spremljam na teh potovanjih, ker so ponovali zmeraj, divjakom. Nekaj tako, ampak divjakom, ker me zanimajo, ker hočem videti, kaj so se naučili, ker ti imajo zakladnice znanja naših skupnih prednikov izpred vsaj 200.000 let. Če je za verjeti v tej teoriji, da smo se razvili iz homo sapiensa, nek v Afrik. Če je to res, jaz ne vem, kako ne probam, kako ne sprobam to teorijo. Jaz sledim svojim instinktom, nagonom, divjaškim vse. Jaz sledim svojega divjaka in tako sem gonil s kolesem 7 let okrog sveta in takrat so me prihajali vse svoje zanimljive ljudje na vrsto, oziroma na
pred kolo oziroma pred roke, ali pa pred srce. In tiste leta tam, ki je moja država se je mučila v vojni, v bratski vojni, v državljanski vojni, sem rešil svojo rod pri domorodcah, pri staroseljcah, pri indijancah vzga sveta, pri tisti, ki so še z naravo povezani, ki imajo še znanja naših skupnih prednikov, ki je bilo predvsem čisto enostavno sožitje z naravo, sobivanje, simbioza, ne nadvlada, to, kar nas učijo v naš verski tradiciji. Ne gospodstvo vsemu, kar leta in plava in hodi. Niti ne to, kar nas učijo v naših humanističnih inštitucijah, na fakultetah, na univerzah. Da smo mi krona stvarstva. Da sem jaz najvišji stopnja razvite materije, najvišji stopnja organiziranosti materije. Da so moj možgan največ, kar je vesolje ljubilo. Jaz sem dobitno bil butast, če možno, ampak jaz tega nikoli nisem mogel sprejeti. Končal sem strojno fakulteto, končal sem ekonomsko fakulteto in sem tehnokrat in menadžer, ampak meni se je to vse skrat uprl. Ker sem tistih 7 let na koles, ki se je moja država zvijala v porodnih krčah, ko so se tle ljudje drugega pobijali, pa so bili vsi izobraženi, pa vsi so imeli osnovno izobrazbo, pa ej, tiste leta sem se drgel pri drugih ljudstvih, v drugih kulturah, nekateri so tako mehne, da jih sploh ni in kjer, v Meksikoni, recimo Kačipo na meji med Etiopijo in Sudanom, ali pa Surma, protko Etiopiji, ali pa plene Tačo v Nubskih gorah, naučil še česa drugega. Pravzaprav sem najbolj njih tiskar meni na faksu, nikoli nisem dal. Ne, da me niso znadati, niso hoteli dati. Mene so trenirali janičarja. Jaz bi moral biti janičar, ki bo ustrebljal vse, kar je naravno. Od dreves do žvali, ki jim seveda tudi ljudi. No, jaz sem, hvala Bogu, nekako ohranil svojo nedolžnost, nek zato, ki sem bežal, vedno bežal. Včasih sem se pa tudi vračal nazaj in se poskušal postaviti porod. Jednega, mislim, ej, ti, ki nam vladajo, vi boste, dosto po mojo takem okolju, kaj to izrečemo, so kanibale. Tile, ki so na oblast, kjerkoli po svetu, pa tudi tam, kod prihajajo šele na oblast, v plemenskih strukturah, so ljudožerci. To bodo požrli planet, pa še ne sredi zvladali. A so bolnika? A so norce, a so patološki problem, pa ga mi mogli zdraviti, a so pa namenoma, načrtno, jaz ne vem, to so zdaj teorije zarod, tle, na sramu, na hektrovetah, pred 10.000 let, tudi možno. Jaz ne moram tega vsega premeriti, kar berem, ker spremljam, ker sem radoveden in počem zavijati. Zmeri sem bil tak. Jaz sem verjel, kako mi sem prst v rano dal. Tomaš sem, to. Indijanc, preživel aboričin, po nekem čudnem natučju cigan, ki ga niso farbirbali, ne na faksu, ne v vojsk, jela, ne pojel fabrik, ne zdaj tle, ne v liberali, ne tile, ki zdaj grefirajo, ki ste znani, pa veste, da sem všec, sem vsej pisni. Ker imam srečo, no, pa privilegij je, da hodim tudi tam dol po tistih krajah, ko da še ta naša teroristična vojska ni dosegla. V glavnem zaradi naravnih preprek, na morju. Tam so črvi, ki se zaribijo od nohte in ameriška vojska na morje pregleda. Jih dobejo, pa čeprav se sprejajo, pa mažejo, pa malo štumfe, pa visoke škorne, iz črv pridejo vsako novo. In zato so se Arabci recimo izogibali krajev, kot je planota Boma, kot je živijo prej omenili Kačipovi, pa tudi tle v Nubskih gorah, tam pri Kačipih, kot mi poskušamo narediti šolo. Šolo, ki bo stvorila domorodne ljudi ne nasest, kot so moji ljudje v Sloveniji.
не се продат, не продат своє душе. Бохте отфука, той конец. Чути душу дали верника, не? Бохте умножити. Хец ми е, не, да веш душе чутам там, кога е војска, па, па што люди е отписан, па бодо могар да ја вред, вредам, бодо могар вред, кај со световен силе, тако кад, смо, че познате филм The Mission, Мисион, а не? Ме се бој у конфликту и кто така е понуват умре, а старосевец умре, индианци умре, аборичени умре, при се гуна море озбен, кто е го колонизирал, кто е го изкуришчал, кто е го пукал, кто бе следно, кто бе те кунце, все по хаосот там, и пај ти неко ми е спадал од ние конец. Ну бе се сделали у така ситуација. Донс е шло у Соботни пророги, дела, моја задне поручило с те петмесечни пути, у катер сам пробу кана равно споведат. Борци за, за свободо, не за правице, су намелен над Картум. Картум подпира цел свет. Европска унија, наш пресвети Дунај, а Брусел, свет е Вашингтон, а не? Каде су рез мрличе, взрема зомбије, взрема де нечеш ни вреден шоу, де само ше добичак вреден, тоа зато, кер Китајска поче Судан, Китајска поче Африка, Китајска е здеј, че така сила, де прво заход, не упа нити мјалка да упа веќе. Тај ше се завзет за основен човек од традиција. Држио нас, Китајска нас држио за врат посот по Африка. И на цепито Јужина Судана е бил един так успех за водне политике, нашунтали смо преко мисионарио, па преко хуманитарни организации, де сме дадил си молили за отцепител, и, а не, Южен Судан се е отцепил, и с тем смо заходнаки добили нехен веч, а па мал можност, а па нека изпет неки своега, едно концесио в Африка, да бидат посол служи китайци. А ме за битле при нас бил глад звона, да толкъл по звонових и люди, позивал на соочање с действи и рано насплотно. Каде прија дам се видно залетим у те медије кои лажио, па пиздарија делаја, мислам, чиш да гаш кога мобрено. Знаем, ше бил на телевизии Словенија и документарци со китайски. Вратил се га наш новинари за ТВ Словенија, кои што ги повавлен тја, пајте је футра 14 дни, и после наредил неке, чи смем од реалности, Китајска е, наварна, Китајска изтребля тибетанце. Закај? Кај има необенја споштуване до старосвирских люди, до здраво повезаних люди, кај хоќе само добичат. Кај се уничали со своја традиција, културна револуција, не хоќе само ше жрет. Усе кај почнали е жрео па себе. Нич не дајео к пренови човештва, к дружбениму напредку човешки скупности, нич. Ей, само крадео суровине, никир не пустио веќе кога па своја дреке. Тој е рисница во Китајска. Бахтлен залајао да е ум, тој перспективна држава, меркат на своја односе, да здржио за вратка, што покупил наше долгове. Китајска се ги вафик само за водо. Не придем назај те курбас. Само за водо, па само за минерале. Поглавно са то минерали, ки што же предвиден за опорабо в нови технологии, ки се нуе нано технологија. Ище јо, мислим, ускрбујео се, шверцајо, купујео, убијајо за колтан, тој кубалт тантариум, из катерга со наријени кондензатори за нашо дигитално технико. Усе крвих моделе по себе, усе е из комушкега колтана, рачунали камере, диктафони, слушкуване направе. Усе из кубалт тантариума, през тега донес ми да мормо, Хецно, да рете, ција не е наредно документарство за тем, с насловом Blood in Mobile. Крив, мобител. На интернет е. Па го бе ноќе гледат, кер ќе усак
so kriv pri tem, ker vsak so udeleži, ker mu vsak vrat tisto prekleto lepo napravljico, v kateri se gleda kukor v mezopotamsk tablic. A ne? Tist fucking shit, ki se postot po celom svet zmeša, da se potem sam noreš, sam to hoče imeti, pa hoče še večji ekran, pa še malo večji ekran. Kako je možno, da človeštvo ima obrambnih mehanizmov, da bi se zaščitilo pred tem hudičevim stvorenjem, ki je vedno večji ekran, vedno večji ekran. Na tistih večjih ekranih te ponoumljajo direkt v pozavestno. Tam te dobijo, tam te delajo služna. Na začetku smo pa rekli, da je služno, da on se bolj več narav. Torej, jaz verjamem tam teorijam, da nas bojo dalo biti. Ker tako pa ne bo treba plačevati socialne, kot pa ne bo treba penzi plačevati. In, a ne, tisti, ki trgujejo z nafto, pa s premogom, pa s tem starim tehnologijam, bodo še naprej lahko služili ekstra profite. Ker sem rekel, sem ekonomist, zato razumem moje kolege menadžerje. Sem tehnokrat, zato razumem te tehnike, ki vidijo, da je daljica del ravne črte, ne pa del krošnice. Ampak to neznanje, to, ta ignoranca, da ta nas bo na koncu ubila. Nam bodo napravili vso vodo, na tem se dela. Na koncu nam bodo tudi zdrav zaračunali. Boš mogel plačevati, boš tako dobro njihov. In to gre, a ne? In če bojo množice še naprej samo bulile v te ekrane in vas turbirale tam s pivom pa s čevapčiči na piknikah in ne more drugač biti, dokler bodo vsi šli, kakor je Miha rekel enkrat, po demonstracijah v Lidl, a ne, kakvat, ne more drugač biti, ker je mi dajemo vso moč. Mi jim dajemo vse v roke, mi smo tukaj trapas. Vsak ima koristi od tega kvrtana v Kongo. Tam je pa dalje 10 milijonov ljudi umrlo v 10 letih. Mi smo poskušali prodreti, imeli smo intervjuje, jaz sem bil v tem Štefančičovem City, studio City, in sem naravno rekel, tudi ti služi, tudi ti skriv. Poglej, vsak ima mobitel je kriv za teh 10 milijonov pobitek, v glavnem pigmejcev. V glavnem pigmenci crkavljajo, da je v komoških džunglah. Te moje spuše niso kupljene, niso prebrane, niso iz teh filmov, ampak so direktno, bil sem tam en mesec. V Kongo en mesec, pa en mesec v Južnem Sudanu, pa 3 mesece v Severnem Sudanu. V mest pa še v Rwandi, pa v Ugandi in viden, kako je čist druga resnica. Kako je Afrika čist druga, če greš sam pogledati, pa če verjameš tudi v našem mediju. Kako vas peljejo za nos, kako načrtno ustvarjajo stereotipe in mite, da so tudi manj vredni. Sploh ni res, več so vredni, zame so več vredni. Zdaj, no, po tej zadnji izkušnji, evo, ki sem tokrat preverjal, 30 let že podnevar pa preverjal, so zame bil jaki bolj plemenit pa bolj žrahten, kakor pa urbani ljudi. Več vole imajo do življenja, bolj so navdušen, več entuzijasti so, več idealisti so, kot pa recimo, če gledam množice, ki se pripeljavajo sem pa kje iz ene gospine v drugo ali pa iz enega zadovišča v druge. Zato mislim, da treba biti plas zvona. V Sloveniji to, kar mi imamo, kar je neveč človekne svobode. Pa gmajne. Smrekove gmajne, pohribe. Pa punice, pa dekleta. To moramo mi vahtati. In jaz mislim, da to treba umreti, če treba. Koliko so delali ti spanti dol v Nurskih gorah, se odločili in zdaj je vse lahko. Še lanski je bila depresija podobna kot pri nas. Apatija, mislim. Boče bi se ne prešmugljali, da ne bo vojne. Kako naredili, da ne bo? Zdaj bi dodal, da nas ne more več računati. Mi smo dol res internet pripeljali, kamere smo pripeljali, te smo tudi leteče kamere pripeljali. Ampak rešilo jih bo sodelovanje, zaupanje, novo spoštovanje, ne tujci. Mi se še naprej trudimo s tem letečem kamerem, ker jaz še zmeraj verjamem, da so po svet ljudje, ki imajo srce in dušo in da je te treba najdeti in je treba to pokazati. To, kar se zdaj dogaja v Afriki, se bo jutri vrn, nam, a ne vsem skrb. Zato verjamem še naprej in zato še naprej pišem prispevke za medije, za te mainstream in še naprej, a ne, in še bo helikopter.
prevesti v drugem aspektu. Jaz sem to, jaz ne morem drugače, jaz verjamem, da tako v srcu čutim, da je prav. Če drugega ne se pri tem nekaj naučimo. Verjamem pa tudi, da če nam nič naredili, evo, smo gotovo. Vredi še ne vemo, koga moramo narediti, ampak verjamem, da bomo to odkrili. Da bi ti tudi dopolnje, ko bomo tam drevese prejezili. Nek tako ničeva mašina mora biti. No in rešitev za te naše probleme z vodo, jaz verjamem, da se ukazala. Sam, če niti štartamo, ne, če niti začnemo ne se boriti za svoje vode, kako bomo upračunali, da bomo imeli še zapit. Da ne boš mogo plačevati po 2 evra, zelo 3 evra za flašo že čez 3-4 leta. To pa še za zred. To pa še za bezen. Kaj ni še za stol. V punt vas poziva, no? V kmečki punt. Za staro pravo. Pa alternativne medije, ne mainstream. Yes. Ustvarimo usporedne medije, ker tile so podkupljen in plačan in delajo za isto kupljeno plačo pa za penzijo. Ja. Zato sem prišel sem, ali, zato sem zveselen tle, zato se vam zahvaljujem, ste mi dali priložnost, da sem se spusel. Imate kakšne vprašanje, prosim? Za črpanje vode, ne je uspela ta? Še zmeri, sem mojim prijateljem tlenil doma na vrt, vrtane naprava zdaj sami vode. Ej, vse sile so proti, da, recimo, zagaba pleme v severnem Darfurju pilo vodo, ki je po njihovem nogam. Vse sile so proti na svet. Francozi, Britanci, Evropska unija, Američani, Arabci, vkos se jih hočejo predstaviti z vodnih virov, se zato gre v Darfurju, da tako gre, gre za to, da je tam pač ta ognjenik, 3100 metrov visok, pod katerim se že koliko milijonov let steka voda, ki se ali, v obliki oblakov zatakne v ta ognjenik, potem ko izklepi nekje v Komoški kotlini, in se zbira pod puščavo vse gore do Egipta v največjem jezeru pitne vode na planetu Zemlja. Da v Šmurju gre za to vodo, za to fosilno vodo, ki se zbira že 100.000 letja severno od Džebel Marek. Mi smo zvedeli, da je tam podtalno jezero, da je tam jezero, največje jezero podzemne pitne vode na svet še leta 2007, ko so to egipčanski znanstveniki objavili kot veliko najbo. Takrat je Nepal v teh strokovnjakov dobil nagrade, ampak vojna se je potem še bolj razplantela. Domačini pa že skozi vedo za to vodo. Vsak pastir tam ve, da je v Džebel Mare voda. Pa da je severno od Kutuma, ko pleš 3-4 metre, pa priješ do vode. Drugit po Sudanu je treba kopati 100 metrov, pa še ne priješ do vode. V Kartumu, recimo, mož, mislim, vrtajo tudi po 100 metrov, pa je težko najdeti vodo, pa je sotoče dveh milov, ne? Se pravi, Darfur je voda, ne? Voda se začela zdrati vode, ne? Ljudstva, arabska pa afriška, so se začela spopadati čisto tradicionalno in ti, ki so na oblasti v Kartumu, ti islamski fundamentalisti, ki zlorabljajo vero, ki zlorabljajo sufi vero, zato, da imajo jamičarje, da imajo Hitler Jungen, ein Land, ein Volk, ein Führer. Ti so razdeljevati, začeli orožje arabskim plemenom in potem so Američani začeli razdeljevati orožje afriškim plemenom. To je v tej nagrade kjer napisan. To sem jaz napisal v tej svoji knjigi Nafta in Voda. To je zunel, kaj dovede, no? S popustom. Beden na svet, ko ben novina mi povzel tega, kaj še vedem sam do tega prišel, ker se znajdeš takoj v problemah. Čim začneš pisati, da to ni samo upor afriških služnov ali pa marginaliziranih proti centru ali pa to, kar pišejo prvat na zahodu, si v težavah. Redno sem bil 3-krat zaprt pa 2-krat izgnan.
Bende na mar. Znači, zato mi ne moramo spraviti naše vrtalne naprave v Darfur, ker je prenavažen. No. Tam hočejo črnce izgnati, nekam v Čad, pa v Centralno Afriško republiko, tudi Južni Sudan. In mi je pa počemo omogočiti, da tam ustali, tako da bodo svojo vodo vrtali. To ni rešitev za zmeraj, ampak za ne 20-30 let pa je. Ne, noben del na svet nam, nam more pomagati spraviti vrtalno napravo v Severni Darfur, podobno kot te, te oben nam more na svet spraviti, tudi CIA te nam more spraviti. V Džebel Maru, v teh goreku, da se je bilo leta 2006. In takoj po tistem boju, a ne, smo bili napadeni in jaz sem bil izdan in mene je Afriška unija. Afriška unija dala v roke arabski nacionalni vojaški varnosti Omara Beširja in pa sem bil izgnan od tega. Čim se pleteš v te velike podgane dirke za nadzor vode, pa nafte, pa zemlje, ej, si v pizdi. A to se te v tem času dogaja, od februarja, od tega si bil nazaj na tem ali na splošno? Si bil tega zaprt pa izgnani tako. A tudi se bo tu vsem? V decembra naprej. V decembra naprej. Ja. Januarja smo pripeljali ta bolj v dronu. Brezpilotno letalo. In ali na meni je bilo testirati, če ta kultura jemlje to kot pozitivno, a kot negativno. A bodo nube, ki jih poznate, bo biti iz knjih Leni Riefenstahl, ki so tako poštene ljudje, da, da jaz ne vem, kjer za nobene tako poštene. Sami verjamejo, da so direktno nasledniki jesenske poslanice miru ali pa kumranskih zapiskov. Se pravi, da so delali skupaj s Kristusom, takrat, ki je bilo hujš, ne, v Egiptu, ko je propadala egipčanska civilizacija in da so prinesli to, kar ste Kristusu pokazali direktno nazaj v nube in tam čuvali vsa ta stoletja, ker so to vedeli, da to je navodilo za uporabo, kako preživeti človeku na zemlji. Se pravi, so bivanje, so žitje z rastlinami, z drevesi, živalmi, z minerali in drugimi. No, mi smo jim te leteče kamere držali dobavljati, ker tudi cel svet počne prostor. Vsi imajo leteče kamere, oziroma leteče bombnike, brez podobno. Tako so ubili vodjo darfurskih upornikov Ibrahima Halila leta 2011 ob 3 zjutraj na božični večer. Dron, res negativna energija, pizdarija, leteči. V Evropi noben v tem napiše, da Američani recimo v Nemčiji delajo poskuse z temi brezpilotnimi letali za pobijanje, a ne, svoje teroristov, te svoje vojne teroristov proti teroristom. V Nemčiji pred eno mesec mi bo velik škandal, ker so tam novinari povedali, da dejansko Amerikanci izkoriščajo in zlorabljajo nemško gostoljubnost za trening pilotov oziroma tisti, ki bodo upravljali brezpilotna letala, za posege v Afriki. Hezbola uporablja drone, Izrael uporablja drone, Iranci uporabljajo drone, vsi uporabljajo zdaj drone. A ne, tukaj v Sloveniji smo bili ta še imeli konvencionalna vojska z 1.48. Po svetu to prekaš. Res, gorijo s tem velikim pizdarijam in ubijajo s pinceto natančno. Tako so tudi Ibrahima Halila pred 2 leti. Zakaj? Zato, ker se je boril za svoje ljudi, ker ni hotel delati ne za Ameriko, ne za Kitajsko, ampak za Darfurce, ki imajo vedno manj vode, a ne? Ker se Sahara šir, zaradi sprememb, klimatskih sprememb, morajo nekam iti. Zaradi geoinženiringa. To moramo tudi povedati, to je tudi povezano. Geoinženiring. Tako, ja. Vej, ja, zaradi geoinženiringa, to, kar tudi mi danes po Sloveniji opazujemo, ne, da zaprašijo aluminijeve in ostale barjeve snovi po atmosferi in s tem kontrolirajo in padavine in tudi sušo. Ne? Slovaki, ki je pa še ni. Ah, to je globalno, ni to samo nad Slovenijo. Če je na Slovenijo, to je že po celom svetu. Moja tehnokratska pamet se z vsemi silami bori proti takim pogledom, a ne, na dogajanja, ampak jaz vem, da sem sprogramiran jamičar.
Zato se trudim, a ne, raziskovati to, kar se povedal. Ne, to še ne poznaš geoinženirjega. Ne poznaš geoinženirjega še. Jaz verjamem, da nas je treba umamiti, da ne bomo speljali nove francoske revolucije. Francoska revolucija se nikdar več ne smije zgoditi. Takrat so tam neke v Parizu pogrezali glave elita. To se ankoli več ne smije zgoditi. In zato bodo ti, ki so zali za vsem in so bodo bolj inteligentni, pa tudi bolj trapast, kot jaz, verjamem, da imajo manj srca pa duše. Zato so navarali. Da bojo to naredili vse, da bo folk trapast. In bo neumno. Samo se drkov tam. Ne, ne smemo ljudje se več povezati, mi moramo biti skregani, vrst ne smije zanimati nič, kar me da ne govorim. Vi morate v Afrikancih videti samo ene opice. Zato tako. Ker pogledajte, koliko imate poročil v Afriki, koliko mi uspemo prodreti s kakšnim novicam iz Afrike, koliko je recimo reportov iz Konga, a pa iz zdajšnje Ruande. Ruanda, ali što je Ruanda zanimljiva, tam so pobili, koliko? 5 milijonov ljudi. A veš, koliko je zanimljivo, kaj se danes recimo z Ruando dogaja, pa koliko je informacije, ne? Ene par pa šestoidnih formalist, ki se tam nekaj zagana ženske pravice, pa konc. Ruanda je vse v njih. Uganda je na robu državljanske vojne. Tisti konik se vam ga naštimal, no? Koni jaz sem naštimal. Zdaj ne več na teh. Tist ni bilo delo, tist dokumentar s ni bilo delo enih par aktivistov, ki so odreagirali na... Ti pa bi še res, sam to pa rešil nas, pa nam pomagal. Kaj? Slovenija in noben ne razmišlja o tem, kar ti govoriš, ali pa manjšina, veliko tudi reko civilne inicijative, poprečni državljan, ki se govori za plačo, pa svojo službo pa o tem ne razmišlja. Poslušal vsak dan televizijo, radio, pa govori s kolegi, s prijatelji o tem, kaj televizija pa radio govorita. Ja, in politični in vsi gospodarski problemi so številka ena. Ugasen ti treba televizijo. Ne pa to, o čem si govoriš. Tako je, žalba. Tako je. V Slovenci smo velike ovce in jaz sem jo doma če videl ovc, pa vem, kaj to pomeni. Bravo. Slabo se nam piše. Oskar Wilde je rekel, drži 30% ljudi v revščini in mlado boš. Zato revščina, svetovna revščina, zato beda, ne? Zato duhovna mrakova. Načrtno, tudi svet. Zato verjamem jaz tudi to, da je. Da nas bojo probali se sud s kemikalijem v hran, s kemikalijem v zrak, s kemikalijem v vod. A ne, vzeti nam to voljo do življenja, da bomo pasivni, kukaj bi Huxley popisal. Huxley. Prej ni uvoril. Ja. Te so pred 100 leti že, a ne, naši kulturni predniki prišli do tistih spoznanj, kaj vidimo se dogajalo. Gauguin je šel na Tahiti, pol Gauguin. Na Tahiti je pojel malo v tiste farbe, ki jih je videl tam, in ki mu razstavo v Parizu se rekel, to ni res, ti prefiraš, ti se pretvarjaš, tako je v baru ni. No, če greš na Tahiti pa vidiš, Gauguin je mu prav, ampak ne more cela Evropa iti na Tahiti pa videti, so res tam tako močne, žive, a ne, tako natur barve, ker nas le silijo v neki drap, vse nekem drap, a ne, ali pažate, vladojoči razred je vse napravljen v drap, napravljen je to elegantno. Črno. Uniformah so. Kako da ne vidimo več tega, zato ga res skrbi, zato res verjamem, da so napovedi take, kot so, a ne zdaj le. Čisto realno. In kako vidiš ti recimo primerjavo Sudan, voda, ne iz Slovenija, pa konkretno? Sudan v džubi zdaj le je flaša vode, Džuba je nova prestolnica nove države Republike Južni Sudan, ki se je odcepila 2 leti nazaj na pobudo in pod vodenjem Zahoda, zapravo tudi Evropske unije. V Džubi je zdaj liter vode, dolar pa pol. A veš pa je to? Dolar pa pol za ljudi, ki zaslužijo 60-70 dolar na mesec. Ej. Tam jim cel mil teče, a ne?
A veš, največji, najdaljša reka na svetu. Tam bi lahko naredili vodovod, oziroma čistilne naprave, oziroma omogočili bi lahko ljudstvu, da bi zaston pilo vodo in omogočili bi lahko, da bi se izobraževali, da bi pobirali z interneta to, kar je danes dovoljno, ko vsak do tega pride. Lahko bi jim omogočili z mehkimi krediti, da bi začeli saditi v tisto čisto, neukrnjeno, neskurbano zemljo, ne nespobljeno zemljo. Prosu in bi v 3-4 letih ta dežela bila novo upanje za človeštvo. Ne. 2 let kasteje, ne, jaz sem res tam prisoten od 70 let. Je država, republika, Južni Sudan, največji lid, ki se ukazal mislite. Popolnoma vladajo humanitarne organizacije. Te od Združenih narodov, UNHCR, recimo, organizacije za begunce, pa vagoni za prehrano, pa naprej ulice, ki bi mogo skrbeti za otroke, pa to sploh ni res, da no še kakšen taj odnos, kakšen narod, ki se bo nakazal. Ej, bom jaz, res, profete se smilje pričale, ej, čist za nekaj druzga gre, ne? Vsi so pod kontrolo največjih donatorjev. Donatori danes kontrolirajo praktično vse humanitarne organizacije. Tudi Amnesty International. Reči mi eno, da ne. No, pa se bom skregal, pa bom prvo dokazal, da tudi to. Tudi Samaritan Purs, to je protestantska, evangeličanska, ameriška organizacija, ki se je za cilj zadala po kristijan Nubske gore, delajo za lobije, ki dajo največ donacij. To je biznis. To je samo, službenci so in velik biznis. To je velika organizacija. To v Ameriki so tako poznani, kot pri nas Caritas. Kaj pa tale Save the Children? Prosim? Save the Children organizacija. Dej, kar povej. Save the Children. V Ohunju, kje so surovine, iščejo lokalne kadre, ki bi se jih dali kupiti, da bi se razdelali. Upravičilo imajo pa, da črejo pa Kitajci vse pobrati. Vse, bom rekel, te humanitarne organizacije, ki so kdaj dolevali v Afriko, te 1495, ko so recimo pristali Portugalci na ustju reke Kongo v Atlantik, na izlivu reke Kongo v Atlantik, nisem kod rekli, mi smo vas prišli loviti za služne, mi smo vas prišli loviti, da boste nam gradili hiše in čisto skrete, ampak so zmeraj rekli, mi smo vam prišli pomagati. Niti eno možno upati več. Jaz ne. Tudi v Samaritanu pozle, ki smo z njimi sodelovali, kar 10 let, ko so bili tako v Nubskih gorah, ne bolj požrtvovali, so se žrtvovali, recimo, jih je nekaj umrlo, so bili ubiti od tega islamskega fundamentalističnega sistema na severu. In tudi oni imajo neko svojo agendo narediti Christian Heaven v post-apokaliptičnem času, ki bo svet propadil, verjamejo, da se bodo tam rešili. Neko delajo. V 9 letih so zgradili več kot 500 crkva. Še za Slovenijo ne vem, če imamo to. Protestantskih crkva. Iz zidakov, železja, železobetona, crkva, ki jih ljube namarajo, ker ljube imajo rad svoje mehne crkvice, pa kaj slame narjene. Slamete jaslice imajo rad ljube. Tak, da se no dobro počutiš, da dihaš. Da je duša tam, da je vesolna duša, da je vesolna energija, da je naravna energija. Take crkvi se imajo rad ljube. Na te predvedi so jim pa dobili betonske železne hangarje. Hangarje. Z aeroplanem odprstaje, tako velike. Z aeroplanem odspravlja. No. Res, jaz sem jih poslikal večkrat 100. Z motorjem sem potvoril lan spet, pa leto spet in strastno slikal in doma pokazal, kakšne konštrukcije, recimo, so dan nubam, da se bo razumeli, zakaj nube nočejo, kje hvala. Nube pravijo, vidi nam pomagali
z pumpami, da bomo vodo črpali, da nojo, da bomo kupali 5-6 metrov not v pesek, pa se pa tisti stane, se seda, pa fanti umirajo tam. Ženske, ki bomo spodaj po vodo, ki jo filtrirajo skozi pesek. Ne? Vse, kar teče tam, se naravno filtrira skozi pesek. In tista voda je dobra, jaz pijem naravno vodo umno. Jaz tam lažje mislim, lažje spim, razen, ki imam te očekilje. Ampak lažje, veliko bolj se počutim v Nubskem gorah, kot pa kjerkoli tle, v Evropi. Tudi na vrhu gora se mi je tako fajn. Res. Ej. Kar rabijo je, da si lažji vodo pumpa. Nočejo imeti motorjev, nočejo sončnih celic, nočejo imeti tehnike, ker vejo, da je to pomenilo korupcijo. A ne? Ampak od Severedanov so oprosili, da bojo ženske takole, prijetinske kale tam, ne, je fajn za mišice. In to so tradicionalno zmerje počele, dekle, da so plesale, tako pač, da so upravljali te spodne mišice na nogah, na zadnji stran. To si jih obratno porabili, da bi pumpali si vodo, da pil, kakor hočejo. To je osnovna pravica. Pit, a ne, da si napit, ne da si zastrupljen od strupov, ker imaš nažilke vode v sebi, da ti odplakuje na snage, ki nastanejo premalo hrane. Ne, zavrnil so jim pumpe, ampak so jim forsirali cerkve. Ljube so prosili za šole, ne šole, ker tiste šole bombardirajo. Čim je strah na zidaku, arabska vlada to uči vse šole, ker ne, pojno morajo reči, da ljube so civilizirani, ker imajo zidake. Zidakov ne smije biti. Niso prosili za šole v našem smislu, da bo hiša, pa da bo streha. A ne, oni so prosili za internet, da boš prebral vse te nove znanja, ki se zdaj izbirajo v svetovni zakladnici. Pa so jim zavrnili. No, zato so mene izgnali. Mi smo rekli, da so tri internetne prevleke. Enega smo spravili v Darfur, enega v Modre Nil, enega v Ljubske gore. In, a ne, da nam preprečijo, da bodo domorodci eni poslednjih čistih, poštenih, z naravo povezanih ljudi na svet, lahko pošiljali fotografije in sporočila, kva se jim dogaja, so mene izgnali, Samaritan Purs je organiziral, da so mene izgnali iz Ljubske gora, potem enega lokalnega, vojaškega, uporniškega komandanta, ki je za neko podkupnino na to pristal. Ne? Jaz sem se potem vrnil zato, ker vem, da ta ni bil ta glavni komandant. Ta glavni komandant je pameten komandant. Dela za svoje ljudi, se ful zaveda vseh teh nevarnosti, ki so danes v svetu in hoče, da tudi njegov navadni ljudi razumeli, kakšne so danes resnične nevarnosti v svetu. To je resnično sovražnik. Ne tisto znanje, a veš, ga je promovirala kolonialna šola. To, kar tudi danes še naše šole prenašajo, ne, da je to sovražnik, je danes je sovražnik, danes so sovražniki človeštva do državca. In pri tem, a ne, mi, ker še dobro mislimo, kako je prišel, da ne moramo najti in obrambo. Ne moramo najti način, kako zaščiti tele vode, pa naše gmajne, pa ves dekleta, da vas nojo, a ne, skurbali, da ne vse predan. Jaz sem tle rojen in jaz sem vam to sporočilo za vas. Jaz sem to dolžen povedati, pa ni važno, pa poj, pa bo poj. Tudi če je zelo neprijazno, a ne prijeti. Kaj je predavljaš te za biti konkretno? Ne spat, ej. Zdaj je toliko energije v manju, le kašno je, se sem čist prepal se. Le čbenice, le muhe, se nič ne spi, a ne. Narava le 4-5 ur spisamo, pa že nov dan, pa že spet pritisne. Ej, koliko energije zdaj, zdaj je to energijo uporabljati. Že augusta bo drugače. Zdaj se še vse uporabljati naravne energije, ki so za ston, ne jih blokirati. Uporabljati, da imaš lahko rad, a ne? Da imaš rad življenje, tudi če bo treba umreti zaradi tega. Mi smo tle ne zato, da nam je čim lažji, mi smo tle zaradi bitke, zaradi borbe.
Tu jaz vidim pred Murovcah, so se sprijaznil, jaz, vojna bo, ampak mi raje umremo, kakor pa je prepustil svet, naš svet, ljudožercem. To se pravi, se treba odločiti zdaj. A bo še naprej iskali linijo nemažno upora, odpora, a ne? Računali bomo že kako preživeli se, pa biti pa ni toliko hano, a pa bomo se skupali bolj vse kjer. Jaz se ti sem močen ljudi, mislim bolj tako, no. Nikako, ampak. Res, to poskušamo s temi letečimi kamerami in s internetom in s povezovanjem pametnega ljudi po svet. Zato to počnemo. Zato vsak mi najde svoj mest v uporu za preživljanje. A se dešil sem? Voda. Voda. Tako. Tomo, gledaj, ena preprosto razmišljanje nečega. Tomo, bo da se preklical. Če praviš, da se je ta... Hvala, da je hvala, hej, hvala. Zapad odločil pomagati, da Južni Sudan pride v stran, da ostane vsaj še ena oaza, kot, ne, zapadna, evropska meža, proti Kitajski in celi Afriki. A ni potem logično, da je ta Južni Sudan tak in da zgleda tako in da se njem dogaja to, kar hočejo tisti, ki so ga osvobodili. Torej, hočem to reči, da zdaj Južni Sudan ne bo funkcioniral tako, kot želi starosev, oziroma domačin, ampak bo funkcioniral pa zgledal tako, kot hoče tist, ki ga je osvobodil. Alora. Financiral vanga, financiral upornike. Zato pa tudi tako zgleda. Zdaj, po dveh letih osamosvojitve je tam totalna propast stala, kot praviš, še hujško, kot je bilo nekaj. To s princip poznamo. Kamorkoli je IMF prišel z denarno pomočjo za tisto državo, je v desetih letih tista država bila še bolj na psu, kot je bila 10-15 let potem. Pa UN, ne? Pa UN. Ja, to je to. UN švercajo Holten iz Konga. UN zagotavljajo varnost, zakonuje, ki tih otapijo COVID, tentalium, čez Rwando, Afganistano, opitam, uno, pa. Na Indijski ocean. Yes. Yes. Vse je biznis. Vse je biznis. Pa tako so, seveda. Ksija je legalni transporter za... Yes. Potem pa droge po celu svetu. Yes. Yes. Grš je, kakor se to lahko zamišljamo. Še grš. Ja, še grš. UN je bil letos izgnan iz Konga. A je 17.000 vojakov je bilo marca meseca v Kongu. Glavno so iz Kitajske pa z Mongolijo. Zakaj? In zakaj so se v varnostnem svetu odločili, da jih bodo zamenjali? Ne? Zato, ker so prodajali orožje, ker so darovali orožje, da bi se javljali med sabo streljali, ker potem je upravičeno, da tam ustanejo. To je pisalo v vseh glavnih medijih sveta, tudi New York Times, pa Guardian. Ampak nič več se ne spremeni, nič se ne spremeni. Včasih mislim, nič več so takoj zaprli. Delka vse poveš, ampak nobene moči več nimaš. Ker hkrati ne tako ponaumljajo ljudi, da se nič ne da, da se nič ne more. Pustme še teh par petkov, a veš? Grem še na ta dopust letos, drugi že ne vem, kako bo, kako tej. Mislim, res, to veš, to je razočaralo. Ful je razočaralo. Moja generacija pa še ne bi. Ne bi. Demoralizirali. Tako da je res možno, da nas zastrupljajo s tem prebrnimi. Vodo. Vodo nam zastrupljajo. Vodovode. Što to verjamem, da nam... Gemo imamo vsi, v Merkatorih šparih sem 100% prepričan, da je več kot polovica vsega je GMO. Pa šele zdaj, kao, ja, GMO sploh obstaja. Vse
Pa cepil so nas tudi že. Kaj? Če ta močna agenta zopreš, ne veš, kot, ja. Taka silna moč se zarotila, ne bi rekel. Ne smisel, zadnje, ne veš, zakaj. Je tist... Super je Hitler poslušal, dok se že prej Genghis Khan pa Attila the Hun pa. Zdaj imaš skozi take. Skozi. Pa zaprekavanje vsem. Si pa imajo tehnologijo, lahko na tem enem delu. Zakaj? Ne. Zakaj? Zato, ker hoče, da se sami sebe. Zakaj? Zato hoče. Ubij služnja služnja. Se moramo zbuditi. Ubij služnja služnja. Tako, ja. Ubij služnja služnja. Mi se sami pobijemo med sabo. To je, ampak zakaj to se dogaja? Ja, in je zbrždanje hitera, ne sta butina in je zbrždanje tepsi, da se ljubimo. Ti popušča samo za vjez. Tudi če se že spet spomnaš, da bi se poti v čem bolj ali pa nekaj stvarjo, pa ti pade da. Ti spet vse spet. Vse. Tako da, ja, vse posod. Poti da pa še hrano, voda, nakrano, zrak, ker treli pomagajo. So ljudožerci, ampak zakaj vse to? So. Zato, da se mi zbudimo, kot je rekel, zbudite se. Zato, da se zbudimo, zato ker, glej, čist preprosta logika. Linija najmanjšega odpora je jasno prisotna. In zdaj, če me neče ne manjka, jaz pa sto kilo sem fajn oblečen, sedim toplo, je nimi hladno. Zakaj bi jaz to spreminjal, to stanje? Nobene potrebe nimam. Mora biti nekaj vzumne, da me stisne, da se prosvetlim. Oziroma, da grem, da rečem, haj, hej. Zostavim. Kaj? Zdaj, zakaj pa to boli, zakaj pa to stiska? Da greš, da razmišljaš, da greš naprej, da se po vseh teh revolucijah, kot si omenjal od začetka, pa potem francoska, pa tako naprej, mislim, pa tehnološka zadnjih 100 mogoče dobrih let, mislim, da je zdaj ta zadnja, ki bo trajala najkrajši čas. No, se je kdaj razmišljal... Revolucija oziroma evolucija. To je slovo. Se je kdaj razmišljal, da bi malo bolj aktivno v Sloveniji začel delovati, ko vidiš tam na spedega? Ba. Izdravljam se tudi sama patičen. Več možnosti idem dol in nagonsko čutim tudi, da se tam odloča, kaj se bo zgodilo tudi Slovencem tle. Lejte, svetovne vojne so prišle iz vojen za kolonije. Britanci pa Francozi so tekmovali za prestiž, kdo bo večji lepšo metropolo. Bo to Paris, bo to London in zato so rabili krast. In zato so se tepli po Afriki. V kolonijah in pojem je to, ali ušlo z roka, pa so tudi načrtno naredili. Venci so hodili tudi kolonije, so hodili tudi več, so hodili Lebensraum, ne? In danes smo bili v prvi svetovni vojni. In takrat so se Slovenci sami ne samo pobijali. Tako ne, zdaj med te dva, tam na dober dob, se tepe, da pridem pa rečem, kaj, sovražnik nisti, pa nisti, sovražnik je temno, ne? Cel kot požegnala humanisti, racionalisti, intelektualci, akademiki so vsi požegnali tisto vojno, vse to vojno. To je to, kar smo se zelo isto. Lažji je dol, tako kot Samaritani. Kaj se pa strinjam z njimi. Samaritani računajo, da je mogoče nekaj narediti v Murskih dvorah. Po celem svetu so pretahnili vse njihovi glavni ideologi. To izhaja iz Bila Graham. Graham je bil nevičji pokrestranjevalec sveta, v 70-ih letih. Na štadionih je po kristijanu po milijona ljudi enkrat. Ne samo v Ameriki, pa v Avstraliji, v Kanadi, tudi na Kitajskem in v Rusiji in v Maleziji in v Indoneziji. Bil grah. Samaritan Purs pri nas niso poznan, ker to nimajo kej. Tudi bolj ne vidijo nič, da bi se dali tako kaj narediti. So pa v Nubamonti. Zakaj so v Nubamonti? Razlog je, da so tam ljudje res še tako
kreposti in čili in naravni, da računajo, če mi to rešimo, pa še ne zdraven, bi še zadosti. Slovenci pa crknijo, mislim, kaj še Slovaki, kaj so Slovaška, če, kaj so te videli, a veš, Šoder, a ne? Tako nas je hitro odpisal, tako nas je Napoleon odpisal, tako nas je vsako Evropo odpisal, a ne? Pa smo še vedno to. Ja, pa zdaj je isto. Ja, jaz res mislim, da se več da za mene, za mojo rad, da reš v Afriki, pa te v Sloveniji. No? Prostite, če se povedal za čalo, pa se iskreno povedal. Če internet, ja. Ne, pa včeraj smo nekaj debatirali, vsak mora za sebe. Ti si rekel, dva, kaj če mi grint na razen, če ima da ne razume, da za kaj gre. On mora pri sebi to, ti za stojni, da ne greš kar poželjno. Za stojni. Ta dva morata dojeti, za kaj gre. Pa zdaj, če je štirinu na razen, na neumno, bo smo še vedno na vse načine probala en drugega pobit, dokler ne bo obtužgalo. Janšovce pa kontra Janšovce zdaj le, da bi zboj se tle klampojo. Vi se zavedate, kva so resnični izzivi, pa dileme, pa problemi sveta. Ampak večina naroda to spremlja, kako eno nadaljevanko na televiziji. Ne, zdravim, to je teatr. Primitivne strasti bi živijo. Mislim, to sploh ni pomeni, so isto iz šit. Pa kdo je kriv? To je zelo pomembno. Prosim? Pa kdo je kriv? Ja. To je zelo pomembno. Ja, iskanje krivca, zakaj bi se ukvarjal? Pa da je sam eden, ne? Ki ga je pol se ga prebije na križ, ali kako? To je to, ne? Jaz mislim, da je dobro gledati vso človeško zgodovino, kdo je krivo, ne? Pa vse kontinente, vse družbe, vse kulture, vse duhovnosti, ko rečemo. Potem malo veš, kaj je to človek, in pa tudi malo veš, da to ni človek, ker nam ponujajo, da smo mi ljudje. Ta identiteta, ki jo nam ponujajo v sodobni kulturi, a pa v moderni kulturi, zdaj, jaz to nisem jaz. Jaz sem še velik nekaj čist drugega. Jaz sem sposoben biti Beethoven, pa Mozart, pa Einstein, pa Jung, pa Freud, pa vse sorte. Smo sposoben, imamo potencijale. In človeštvo se mogel boriti, da bi se ti potencijali nadalje razvijali. Na meni nas je, da se razvijemo, a ne? Ne pa, da smo služili, da samo serijemo pa žremo, a ne? Zato jaz ne moram biti s korporacijami, ne moram biti s supermarketi, ne moram biti s temi, ki hočejo vodo kontrolirati, ne moram biti z novenimi temi kučevi janičani, a ne? Nobenga tuša. Prosim? Nobenga tuša, nobenga merkatorja. Še najmanj pa Špara pa Hoferja. Back to nature. Back to nature, tako. Bravo, Tomo. Pogumno naprej, ne? To rečem pomembno. Da, pogumno naprej. Zdaj se proti prepletejo, pa uspeti. Sam Tomo, naj še pobegnem, jaz imam informacije zate. Ja. Res, in to kar pomembno, po moje, če ti bo ratel tam zraven prvi,